maše, posebej gospodu škofu Petru in vsem duhovnikom, da ste si vzeli čas in prišli v Rovte, da smo modlili za vse tiste, ki so umrli nasilne smrti. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Blagoslovi naj vas Bog vse to lažbe, ki je človeka nedomljivi dobroti ustvaril in po vstajenju svojega edinorojenega sina dal vsem vernim upanje, da bodo ustali k novemu življenju. Amen. Nam živim naj odpusti grehe, vsem ranim pa da delež večne luči in svoj pokoj. Amen. Verujemo, da je Kristus res vstal od mrtvi, naj z njim tudi živimo v večni sreči. Amen. To naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Slavimo Gospoda. Bogu hvala. Yeah.